Poglejte, Božiček prihaja! In veste, kdo ga pripelje? Na saneh ga pripelje Jelinček Rudolf! Jelinček z imenom Rudolf, nosek je imel rdeč. Bil je res nenavaden, v mraku je postal žareč. Jeleni so se norčevali z noska Rudolfovega. Nikoli ga povabili, da z njimi se igra. A potem mu nek večer Božiček je dejal: z noskom rdečim, ki žari, bodi Rudi misani. Jelinček z imenom Rudolf je tako postal junak, z noskom pa zdaj rdečim, rad ga ima vsak. Bam, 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 bam. Jelinček z imenom Rudolf je tako postal junak, z noskom pa zdaj rdečim, rad ga ima vsak. Jelinček z imenom Rudolf je tako postal junak, z noskom pa zdaj rdečim, rad ga imam, rad ga imaš, rad ga ima prav.